Vse lepo pozdravljam na tej prireditvi, ki jo tudi dež ne more zmotiti tega našega veselja v tej pridobitvi. Pravzaprav se je ta projekt kar nekaj časa premikal iz mize na mizo in sam lahko rečem, da je bila vloga lokalne skupnosti in moja predvsem tem, da smo znali povezati prave ljudi, ki so pristopili k temu projektu in še enkrat vsem vam res iskrena hvala za vaš prispevek k temu, da smo danes priča po dolgem času izgradnji novega stanovanjskega bloka, sodobnega stanovanjskega bloka, ki bo imel tudi dvigala, ki bo imel tudi oskrbovana stanovanja, kajti veliko govorimo o tem, kako morajo mladi ostajati v Beli krajini, kako naj bi ostajali v Beli krajini, kako moramo poskrbeti za starejšo generacijo. In tu danes s tem blokom pravzaprav vidimo, da smo z eno inteligentno varianto pravzaprav poskrbeli tako za mlade, za sodobnimi stanovanji in seveda s 15 oskrbovanimi stanovanji. Hvala stanovanjskemu skladu, ki je podprl ta prizadevanja in omogočil tudi našim mladim, da bodo lahko vzeli ta stanovanja v najem. Ne bo jim potrebno kupiti teh stanovanj in na ta način jim olajšal pot do njihov rešitve stanovanjskega problema, kajti to vse začne vsako življenje. Kjer bom živel, če imam ustrezne pogoje, bom tudi tu ostajal. In jaz mislim, da je to najboljši korak k temu, kar govorimo, da mladi ostajajo v Črnomlju oziroma v Beli krajini. Seveda bi si želel še teh projektov več, ampak ok, začeli smo, verjamem, da bomo tudi to hitro napolnili in seveda, če bo potreba, verjamem, da bomo spet potrkali na vrata tudi stanovanjskega sklada in še kakšnega investitorja, pa bomo, če ne pa v Metliki, pa v Semčo, se ni samo Črnomelj, mi moramo pač gledati na Belo krajino in mislim, da smo danes tudi z našim sestankom in povabilom ministra, da pride v Belo krajino, kjer smo se srečali vsi trije župani z ministrom, ne samo eden župan. Jaz bi rad, da postane to tradicija oziroma normalno, da se srečujemo vsi trije župani, že tako in tako smo premajhni, da bi vsak posebej cukal za rokav tega in onega ministra in hvala tudi vam, minister, da ste se ozvali našemu vabilu, da ste nas prijazno poslušali in verjamem, da boste tudi tisto, kar smo se dogovorili, uspeli realizirati spet zopet vse v smislu, da bomo v Beli krajini kljub vsemu lahko našli korak, razvojni korak za ostalimi regijami.